Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v zadnji letošnji oddaji Kdo vam laže? Jutri je Silvestrovo, jutri pravijo najdaljša noč v letu. V glavnem, poslovili se bomo od tega leta. Je bilo dobro, je bilo slabo, prav super ni bilo, predvsem zaradi bolezni, zaradi COVID-a, ampak leto se izteka, imejmo velika pričakovanja, bodimo veseli, spomnimo se bližnjih. Upam, da boste praznovali v ožjem krogu, v svojem mehurčku. To bomo še zdržali, da premagamo to epidemijo. Sicer pa želim vam vse naj, to bom še vošel na koncu. Zdaj, še je čas, da naročite kakšno darilo na trgovina.nova24tv.si. Evo, Božiček je še zmeri z mano, ima daril, cel kup, poglejte ali pokličite po telefonu, v glavnem, dejte še loviti zadnje trenutke, sicer bo tudi po novem letu še to mogoče, tako da ni nobene panike, v glavnem, din, konec, proti koncu gre, konec leta 2021, stopamo v 2022 oziroma 2022. Kje smo? Še 10, top 10, 10 najboljših, najbolj neumnih, najbolj smešnih, najbolj lažnivih izjav, najbolj pomembnih izjav iz mojih oddaj v preteklem letu. To ne pomeni, da so bile izrečene v preteklem letu, nekatere so zelo stare, kot nas ta deseto mesto se uvrstil Ivan Matija Maček. Poznana izjava, pomembna izjava, tudi za vse tisto, kar sledi in kar se dogaja v tej državi, zelo pomenljiva, zakaj komunisti lažejo. In vedo, da nam lažejo, ampak morajo lagati, zakaj, lepo bo razložil Ivan Maček Matija. Tisk so pod gor prihajali, pa nisa nam čiste vode nali, kako je gor zgleda. Na obedni v tem govoru. Pa tudi jaz ne, pojk sem zdaj prišel. Tudi jaz sem bil tih, nisem propodoval tistih stvari, ki sem smatral, da ni treba, da jih komunisti vedo. Ker sem smatral, da bom s tem partijo razbil, če bom propodoval resnica, kako gor zgleda. Zato sem me pojk še kasneje učitelj, zakaj takrat, ko sem prišel iz Rusije, nisem tega prepodval? Jaz sem pa odgovaril, če bi jaz takrat tebi to prepodval, ker sem jaz gor videl, pa kakšne dejansko stane, ti danes ne bi več v partiji, snel ti bil na drugi strani, bil naš sovražnik. Evo, iskrena izpoved enega največjih, tudi najbolj brutalnih komunistov v Sloveniji. Med najbolj brutalnimi veljav je zelo, zelo veliko, ne samo masla, tudi krvi ima na rokah. Ivan Maček Matija, ampak po resnici je povedal, če bi povedal, kaj pomeni komunizem, za katerega so se borili po vzoru Rusije, ljudje ne bili komunisti. Zato je meni nerazumljivo danes, so pa ljudje ponosni na komuniste, da so ponosni nasledniki komunistov. Zdaj,
če drugega ne, ali pa tudi, če to ne rečejo, ostalo jim je pa, da je treba lagati. Ne? In ker smo v zadnji letošnji oddaji, bomo nehali s temi morbidnimi temami iz preteklosti, pa gremo recimo v to, kakšne konkretne primere, kako lažejo. Luka Mesec velja za poštenega fantka in tako naprej, k je iskren in tako naprej. Evo, na 9. mesto se je uvrstil Luka Mesec z debelo lažjo, ki izgleda takole. In iz tega lahko preprosto rečemo, da izhaja, da je pravzaprav edini vaš cilj, da ni sprememb in da se ohranijo vaše privilegije. Ja, hvala lepa. Zdaj, moj predhodnik je govoril o nekakšnih privilegijih, ki ne bi jih izgubili, če bo ta zakon sprejet. Zdaj, tukaj treba biti zelo jasen. Če mi najdete enega človeka, ki ga je levica v katerokoli državno podjetje namestila, jaz odstopam svojega položaja. Če mi najdete enega, ko govorite o teh privilegijih. Hvala za besedo, gospod podpredsednik. Gospod Mesec, recimo Branimir Štrukelj tako na hitro. Pa verjetno bi se še kaj našlo. Hvala lepa. Evo, takoj bom odstopil, če mi pokažete enega iz levice, ki ima kakšne funkcije ali karkoli že. Ajde, enega. Bravo, Jure Ferjan. Branimir Štrukelj, delavska hradilnica nadzornik, modra zavarovalnica državna nadzornik, kandidat na listi levice na volitvah, njihov, je Luka Mesec odstopil? Ni odstopil. Luka Mesec, zdaj bote odstopil? Čakamo. Ne bo. Zakaj? Je povedal Maček. Ker je treba lagati. Ker če ne lažejo, zgubijo ljudi in grejo na drugo stran. Resnica je tako za to levico našo ekstremno ali pa za kulce, je tako se jo bojijo, ko hudič križa, pravijo. No, in 9. mesto si je zaslužil Luka Mesec, ki bo danes še enkrat, še eno boljšoma, ampak za konc sem pripravil take malo bolj zabavne. Ne? Zdaj pa gremo še na eno resno temo. Ne? To je ta naša nesrečna epidemija, virus COVID. Slovenci, kar veliko se jih ne želi cepiti, ne zaupajo več znanosti. Pa ne bom moril zdaj s cepljenjem, ker je pač zadnja oddaja. Ampak, zakaj imamo tako veliko okuženih in zdaj je za vse vlada kriva? Kulci pravijo, vlada je kriva. Ne? To, da so pa poslanci jasno in odločno pozivali k nespoštovanju vladnih ukrepov, se borili proti njim, proti takim osnovnim, kot je nošenje maske, pa poglejmo, predstavnik LMŠ, ki je včasih bil v eni drugi stranki, predtem pa še v eni drugi. Pa meni, da še prej v eni drugi. NIJZ se ne bo več delal norca tudi v tem prostoru. Če se dela iz drugih, prav, tukaj noter pa ne. Ne bojo malo življenjski in ne malo razmišljajo. In če ste v vladi razglasili, da je konec epidemije, potem ne morate reči, konec je epidemije, ampak malo se bomo pa še hecali naprej. In jaz mislim, da je čas, da predsednik v smislu in duhu, kot seveda zastopate prvi med enakimi, tudi povzamete, ker v končni fazi mi odločamo o tem, kako bo red tekel v tem prostoru in ne NIJZ. In jaz tega več nam nosil. Jaz tega ne bom več nosil. Ne? Zdaj se pa borimo, da ustavimo virus. Ne? Vlada je kriva. Kdo pa drug? Ne? Pa to ni bila. Saj ste videli že Koprivca, mislim, da v torek sem ga pokazal. Ne? Pa ne pozabimo SD. Socialni demokrati so imeli plakat, pozivali so k ne maskam, proti maskam, za šolo brez mask, poziv vladi, za življenjske pogoje v šolah. Kandidat levice Branimir Štrukelj je tudi rekel, da se maske ne da nositi. Pa danes, pa tudi takrat smo vedeli, da maska pomaga, preprečuje širiti virus, ker če imaš masko gor, ga ne moreš, ne gre tako daleč stran od tebe in je možnost prenosa virusa bistveno manjša.
In lepo vas prosim, v novem letu dejmo spoštovati ukrepe. Nosimo maske, držimo v razdaljo, razkužujmo roke in dejmo narediti konec virusu. To je moje sporočilo, hkrati pa sporočilo tudi opoziciji, nehajte ga srati. Dosti je bilo, dejmo nekaj narediti, neke stvari, ki so koristne za vse. Ne gledati sam, kako bi se mi čim prej vrnili na oblast, ker je Dolanc rekel, da moramo biti na oblasti. Bote že preživeli še 4 leta v opoziciji, no. Eni drugi so bistveno več. Torej, 8. mesto je bil Jani Möderndorfer v paketu z SD-jem in v glavnem z vsemi tistimi, ki se borite proti ukrepom. Vemo, da smo imeli hude, nasilne proteste po Ljubljani, veliko spodbujenih in najavljenih in vabljenih tako z mediji kot z opozicijo, ampak ne bomo v teh težkih zadevah. Gremo na sedmi po vrsti. Samo še 7 jih imamo do razglasitve absolutnega zmagovalca. Je pa tweet, ni izjava v živo, legendarna, nikoli pozabljena, avtor je dobil nadimek potem. Poglejmo ta tweet, režija. Matjaž Nemec je v času, ko je bilo prepovedano prehajati med občinami, tweetnil takole. Brez nitke sem ostal danes, porabil sem jo. Dvomim, da bi jo dostavili danes, jutri pa še manj. Tudi vam je ne bi, pa tudi, če bi bila moja mama, kot pravite. Bog, Matjaž Nemec. Brez nitke je ostal, ker ni mogel v sosednjo občino. Ne? To je legendarni tweet, ki se potem nadaljeval tudi, da kruh lahko kupi, pa nitke ne, ampak po tem tweetu je zaslovel Matjaž Nemec, imenovan Nitka, doktor Nitka. A vete, o kateri nitki govorimo? Za košnjo trave. Na tej nitka oziroma ona vrvica za kosi travo. Matjaž Nemec je ostal brez nitke in ta vlada izvaja diktaturo, ker on ni mogel v sosednjo občino po nitko. Groza, katastrofa, sramota. Kaj se gre ta diktatorska vlada oziroma kaj se je šla? Ubogi nitka, ni mogel pokositi trave in seveda, da je zato od takrat še toliko bolj zagrižen nasprotnik Janševe oziroma trenutne aktualne vlade. Ja, to je bilo 7. mesto in gremo naprej, smo že na 6. mestu. 6. mesto je pa izjava oziroma kar en filmček, ki sem si ga jaz posodil iz interneta, ki pove veliko, ogromno ali pa celo vse o našem pravosodju, o našem sodstvu, predvsem o vrhu pravosodja, o Branku Masleši, o razno raznih toživcih, njihovih otrocih in tako naprej. V glavnem, zakaj Zoran Janković nikoli ne bo obsojen? Bojite li se da bi vam se moglo dogoditi jednog dana da vas osude i pošalju u zatvor? Pa ni slučajno. Ja sam bio u svim tim godinama, da kažem, na tom području izvršne vlasti najveći protivne politike Ane Zeaš. Ljubljanski župan Zoran Janković je bil na prvi stopnji oprošen vseh obtožb v zvezi z gradnjo Merkatorjevega centra v Nišu v Srbiji. Hvala lepa. Jaz grem, mi se pa pol vidimo, ne, tam na sem. Ja. Smešno bi bilo, če ne bi bilo posledic v praksi. Zoran Janković je nedeljo mu 2 v oddaji na hrvaški televiziji rekel, men se nič ne more zgoditi, ker sem aktivn nasprotnik Janeza Janše. A si predstavljate težo in resnost te izjave?
Večinoma bi lahko mahnali z roko pa bi rekli, nič ni. Ne. Praksa pokaže, primeri pokažejo, nič se mu ne more zgoditi, vedno nedolžen, nekaj zastara, nekaj pozabijo, ne vem kaj. In to je simptomatika slovenskega sodstva. Imamo primer sodnika Radoniča, ki je preganjan od svojih kolegov zato, ker je sodil pošteno. Ker ni sodil tako, kot so mu naročili. Grozljivo. Imamo ogromno primerov, tudi mi smo jih obdelovali na spletu in na televiziji, kršitev zlorabe sodstva. Da ne omenjam nezakonite protiustavne aretacije in zaprtja Janeza Janše na volitvah pred volitvam 2014. Pa oduzem mandata Kanglerju, pa pregon Franca Kanglerja. To so te bolj izpostavljeni. Pa cela vrsta ljudi, ki jim je to sodstvo, takšno sodstvo uničilo življenje. Ne govorimo o vseh sodnikih, jasno, da ne, to me morate razumeti. So pošteni, pravi sodniki in tako naprej, ki delajo strokovno. Ampak vodstvo, Branko Masleša, Florjančič, ne vem kdo še, to je pa groza. Pa neki sodnic, ki se slikajo z kapo, z rdečo zvezdo, ki pravijo, neki mata nas zoki, pa take. Stvari so resne. Ob tem, da ne moramo in ne smemo, ne pridemo tega, da bi preverili izobrazbo in strokovno usposobljenost vsaj vrhovnih sodnikov. Ne smemo, ker se to skriva. Kakača noge. Ta izjava je pomembna, zato si je zaslužila 6. mesto. Zdaj pa 5. mesto. Alenka Bratušek si je zaslužila 5. mesto, to je njena najvišja uvrstitev, ker je imela več izjav. Alenka Bratušek na 5. mestu, tokrat pa ne zato, ker se je zlagala, tokrat pa zato, ker je povedala resnico. Res pa je, da so področja, kjer pravzaprav nismo naredili veliko ali skoraj da nič in to je prav področje zdravstva. To je bilo, ko je Marjan Šarec odstopil in je padla tako imenovana Šarčeva vlada, potem so se te isti sestali skupaj, podpisali neko kulsko sporazum. Kulci so podpisali sporazum, v katerem so zapisali, da bodo po volitvah podpisali sporazum. In zdaj se imajo radi, zdaj bo oni sodelovali skupaj, oni bojo sestavljali vlado spet, če jim bo se spet Marija prikazala, da bodo imeli večino in tako naprej. Resnica je pa to, kar je rekla Alenka Bratušek. Veliko področji, kjer se je naredilo bore malo, praktično nič pa na področju zdravstva. In te isti kulci danes kritizirajo to vlado, češ da dela premalo na zdravstvu. Zagotovila, ne vem, 2,4 milijarde za investicije v zdravstvo, pokrenila ne vem koliko projektov, pripeljala evropski denar in tako naprej, da ne govorim kaj vse, ampak oni, ki so takrat, ki niso razmišljali, pa so bili malo jezni, samo kritično sami ugotovili, da niso naredili nič v zdravstvu, da tudi na mnogih drugih področjih niso nič naredili, pa bore malo, ne, bodo zdaj pametvali, pa šli na volitve, pa rekli, nas volite, ki mi bomo nekaj naredili. Ne, bote, ki niste, nikoli nič naredili in tudi nikoli nič ne bote, ker znate samo nabijati, pa kritizirati. Nimate resnega programa, še manj imate pa, če imeli pa program, pa nimate sposobnosti, da bi ga uresničili. To je resnica. In prav smešno je, kako tišijo skupaj in edini program, ki ga ima kul, je samo, da ni Janez Janša. Konec je s tem. To ne zapali več, če rečem malo tako. Ne? Nima več tukaj, ljudje niso bedaki, da bodo rekli, a ja, sam da ni Janez Janša, pa je pa v redu, ni važno, kaj bo oni delali. Ne? Zakaj gre? Zato, da pride na oblast, da omogočijo usporednemu mehanizmu, da spet kradejo naprej, pa da imajo oni pozicije, pa da spet malo več dobijo. To je to. Briga jih za narod, briga jih za upokojence, briga jih za bolnike. Ne? Vse vemo, vse so glasovali proti vsemu, proti dohodnini so glasovali, sesul so zakon o dohodnini zato, da vi ne boste dobili več denarja.
Pa je to normalno? A je to normalno, da imamo v tem državnem zboru stranke, ki nasprotujejo povečanju neto plače? 24. aprila jim pokažte, kaj jim gre. Kdor je proti temu, da delavc dobi več denarja, marš iz parlamenta. Marš. Ampak novo leto se bliža, še malo pa bo leto 2022, tako da smo že na četrtem mestu, kjer pa je mesec Luka, ta pa ni najbolj globoka, je pa najbolj smešna, pove pa veliko o tem, kako sposobni so levičari. Luka Mesec. Svoj glas pa je napačno oddal poslanec Luka Mesec. Prosim, da moj glas preknjižite. Narobe sem glasoval, seveda sem nameraval glasovati za. Ni podlage v poslovniku. Preknjižite moj glas. Ste že pozabili na to. Ups, zmotil sem se, preknjižite, ne? Tako oni preknjižijo hiter kako stvar. Ne moreš, ne gre. Gospod Luka Mesec, ne gre. Ne morete kar malo preknjižiti, pa malo popravljati, ker vam nekaj ni všeč. Pa čeprav to stalno delate. No, ta je bila bolj zabavna. Zdaj pa tretje mesto. Tanja Fajon. Bronasta medalja. Zaslužila si jo je, priznajte. Borila se je. Kot levinja se je borila. Imela je kar veliko izjav v top 40. Ne? Ampak tale pa zmaga, ker pokaže, da socialdemokrat pa ne laže socialdemokrat. To pa ne. Kadar me kolegi vprašajo, iskreno rečem, vi se ukvarjajte s Slovenijo, mi v Sloveniji rešujemo svoje notranje politične probleme in ves čas svoje politične kariere v Bruslju se držim, da ne izvažam naših notranje političnih problemov v Evropski parlament. Ugled Slovenije se je v času trenutne vlade žal zamajal in premnogi se sprašujete o naših vrednotah in evropski naravnanosti. Velikanska večina Slovencev danes ne podpira smeri, v katero drvi naša država. Ne podpirajo pogosto nespoštljive retorike, arogance, cinizma, ne podpirajo posnemanja madžarskega ali poljskega premijeja, pritiskov na medije, tožilstvo, neodvisne institucije. Ne podpirajo samovoljnega odločanja mimo zakonov in ustave, ali včasih pajdašenja skrajno desnico. Probleme in ves čas svoje politične kariere v Bruslju se držim, da ne izvažam naših notranje političnih problemov v Evropski parlament. Ja, žalostno. Voditeljica parlamentarne stranke, evropska poslanka, ki ima mimo grede 15.000 evrov plače mesečne, v Sloveniji ne naredi nič, v Bruslju pa blati in pluva po svoji domovini. In potem gre na televizijo in laže, jaz nikoli nisem izvažala problemov ven. Vemo vse, kaj je bilo, popravljanje poročil, nabijanje in pluvanje po Sloveniji kjerkoli. Orgazmirala je, ker je parlament sprejel resolucijo o Sloveniji, pa ste normalni. Karkoli je narobe, kar vam ni všeč, lejte, je bo možnost na volitvah preveriti. Ampak tega svinjanja po naši državi, po naši vladi, po naši domovini v tujini, tega pa jaz ne razumem. To je nizkotno, to je podlo. In potem, ne, govoriš, jaz to ne delam. Kako ne? Vsak nastop, pluvanje po Sloveniji, pluvanje, kaj vse je tukaj narobe. Veselica po sprejetju resolucije. Sramota za socialdemokrate, sramota za Tanjo Fajon, sramota za vse evropske poslance iz Slovenije, ki ste to podprli, a ne Joveva, pa Grošelj, pa ne vem, kdo je še bil, pa Brglez. Sram vas bodi. Evo. Pol bojo rekli, da sem želil, ampak to je sramota. Blatiti svojo domovino v tujini. Ne zaslužite si
niti da ste evropski poslanci iz Slovenije, niti da pridete še v slovenski parlament kadarkoli. Res, podn od podna. Zato tretje mesto Tanji Fajon za vse laganje in za vso blatenje Slovenije v tujini, za organizacijo razno raznih zov, spola in tako naprej. Bronasta. Zakaj samo bronasta? Zdaj imamo samo še zadnji dve mesti, drugo in prvo. Koleba vsem bi dal na prvo mesto, ta, ki je na koncu pristala na drugem. Ampak sem se odločil, da je zadnja bolj zabavna. Sam zato, sicer je pa ta, ki jo je izjavila sindikalistka, ena najhujših izjav, najbolj groznih izjav, ki jo lahko sindikalist izreče. Lidija Jerkič. Če sindikatov podpirate to ali ne? Zdaj me postavljate v rahlo neugodno situacijo, a ne, ker mora reči, da na kajerikoli način razmišljam, kako razložiti, zakaj nismo zelo navdušeni za takšno spremembo, a ne, ki prinaša večji neto prejemek, ne znam. A ne, enostavno razložiti človeku, zakaj smo pa zdaj proti, a ne, če bo pa njegova plača večja. To je sindikat, ki se bori za delovske pravice. Ja, in logično, da ne znate razložiti, ampak to javno priznate. Ne znam razložiti delavcu, zakaj nasprotujem nečemu, kar bo povečalo njegovo plačo. Pa drage državljanke, dragi državljani, davkoplačevalci, zaradi te izjave in zaradi dejanj socialnih demokratov, Liste Marjana Šarca, stranke Lenke Bratušek in Levice predvsem, jim nikoli več ne bi smeli dati glasu na volitvah. Imamo vlado, ki želi sprejeti zakon, s katerim, katerega posledica bo to, da bote imeli večjo plačo. Sindikati, opozicija temu nasprotujejo. A rabim še kaj povedati? Vse jasno, vse jasno. No, zdaj pa zmagovalec, zlata medalja. Ja, Marjan Šarec je. Marjan Šarec je zmagovalec sicer za tole izjavo, ki je najbolj zabavna, pa najbolj resnična, kaj je mogoče. Ne vem, en profesor mi je rekel, da sem, pa ne samo meni, saj so vsakmu rekli, da je neumen, ko moški spolni organ. Ja, ni potrebe, da to komentiram, je sam vse povedal. Se pravi, profesor je Marjanu Šarcu rekel, da je neumen kot moški spolni organ. Sam se je s tem pohvalil, sicer se to laže s tem, da je tudi drugim govoril, pa ni, ker meni tega niso govorili, pa verjamem, da vam tudi ne. Ampak za srečno novo leto Marjan Šarec, po mnenju njegovega profesorja, je neumen kot moški spolni organ in s tem se hvali. Ja, evo, prišli smo do konca, do zmagovalne izjave, zlato medaljo je dobil Marjan Šarec. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, želim vam srečno, uspešno in predvsem zdravo novo leto 2022. V letošnjem letu se ne vidimo več. 3. januarja v ponedeljek pa zopet vabljeni k ogledu oddaje Kdo vam laže. Spet se bo nabral veliko materiala in srečno!